več ali manj vse pripravljeno za dirko za pokal pobratenih občin Komenda Križevci, 2200 metrov, prva peterica od štartne številke 1 do 5 v prvi vrsti. Ljubitelji kasaštva, obeta se nam poslastica današnjega dne. Pokrovitelj te šeste točke sporeda, občina Komenda in občina Križevci. Gre za dirko za pokal pobratenih občin Komenda in Križevci po posebnih propozicijah za povabljene goste. Prva peterica, štartne številke v prvi vrsti 1 do 5, prihajajo iz Križevcev. In druga peterica od štartne številke 6 do 10 iz Komende. Poglejmo štartne pozicije, 1 Fortuna HD, 2 Jasa Gel, 3 Lucky Boy, 4 Florko in 5 Glory Sage iz Križevcev. Potem pa šestica Ikona, 7 Tara Star, 8 Izmir, 9 Jack Emin, 10 Jerry Lou, GJ. V drugi vrsti bodo branili barve Komenčanov. Štartna zastavica je padla, 2200 metrov, do ciljne črte in še polne tri kroge. Fortuna odlično, pa Jasa Gel takoj, Florko. Ja, Ljutomerčani bodo z prijateljsko pomočjo branili takole dostop, po štartu pa takoj vodstvo Jasna Gel z Dušanom Zorkom, letošnja derbistka, potomka Let's Goa in Jasne, v ozadju Fortuna HD na notranji strani in Florko. Najvišje uvrščeni trenutno je iz Komende Tara Star z Milanom Žanom tam na četrti poziciji, vendar zgoščeno povsem ne gre pozabiti nekaj odličnih finišerjev. Eden od takšnih je tudi Jack Emi iz domačega kluba, za katerega ne vemo, v kakšni formi je, kaj ti letos prvič nastopa. Ne pozabimo, Glory Sage in Mateža Frasa, ki sta se izkazala v nekaj dirkah kot odlična finišerja. Ampak dirka teče naprej. V vodstvu Jasa Gel z Dušanom Zorkom. Pred udeleženci pa še polna dva kroga in nekaj metrov do ciljne črte. Torej, dva kroga še vodstvo Jasa Gel, Florko na drugi poziciji, Fortuna HD, krije hrbet, potem pa Tara Star z Milanom Žanom in tam je že tudi vse bližje tudi Ikona z Miho Janom, ki je tudi letos izvrstno nastopala. V vodstvu Jasa Gel, koda malce konje pridržujejo in še ni pravega tistega polnega spida. Vendar sedaj se bo začelo počasi razpletati v tem krogu. Vajeti je do dobra v roke vzel Roman Jerovšek, zmagovalcem lanskoletnega kasaškega derbija slovenskega, Jerryjem Lujem. Ampak do ciljne črte in še pom krog 700 metrov v Komendi, to bo sedaj v zadnjem krogu šlo veliko, veliko hitreje, prepričan sem. V vodstvo že od štarta, Jasa Gel z Dušanom Zorkom, potem ob njej na notranji strani Fortuna HD z Danielem Hericem, bok krije Florko. Sedaj bodo pozabljene vse zamere, eni delajo za druge, potem pa v zadju Tara Star in Ikona, pa Jerry Lou, tudi Lucky Boy je tam v boju še. Miha Šuštršič z Izmirom, Glory Sage nekoliko v ovinku navzven, v ozadju še Jack M. Bomo videli, vodstvo še zmeraj Jasa Gel, ampak Tara Star napada. Tara Star napada z Milanom Žanom in Florko poskuša tam vzeti mero tudi Jasa Gel iz domačega kluba. Tara Star in Jasa Gel sta pospešila in takoj naredila nekaj prednosti. Veljala sta za favorita v tej dirki. Tako Jasa kot Tara Star, gre za dve. Ali Tara Star ali Jasa, vse kaže, da zmaga ostaja v Komendi. Da Tara Star dobiva dvoboj za pokal pobratenje občin. Tara Star zmaguje. Potem Ikona, Izmir, Jasa Gel.